Dobimo se s Katarino Bervar-Strnad, pravnico in direktorico Pravnega centra za varstvo človekovih pravic in okolja PIC, ki živi svoje poslanstvo. Pozdravljeni, gospa Katarina. Pozdravljeni. So vas že kot deklico skrbele krivice v družbi? Ja, če vprašate mojo mamo, je bilo to kar zgodaj. Tudi po mojih srednješolskih in osnovnošolskih spisih je to vidno. Tako da ja, lahko bi rekla, da od zgodnih let. Nam lahko zaupate dosežek, na katerega ste v svoji karieri najbolj ponosni? Rekla bi, da sem najbolj ponosna na to, da je PIC postal res strokovna organizacija na področju človekovih pravic, na katero se lahko marsikdo zanese. Poleg tega smo delali izrazito veliko na projektu Pravne mreže za varstvo demokracije, ki je v zadnjih letih tudi prinesla veliko pozitivnih sprememb in upanja v družbi, ko so ljudje to pomoč najbolj potrebovali. Kaj je ena stvar, ki bi jo takoj spremenili v naši državi, če bi imeli čarobno paličico? To bi bilo gotovo to, da tako v vrtce kot osnovne šole, srednje šole in vse vrsti ravni izobraževanja uvrstimo predmet aktivnega državljanstva in področje enakosti spolov in človekovih pravic. To se mi zdi bistveno zato, da vsak od nas razume pomen varovanja pravic, pomen solidarnosti in skrbi enega za drugega. Tako bi bila ta družba mnogo boljša. Kaj vam daje upanje za prihodnost? Kaj vas drži po konci? Mnogo je mladih, ki v bistvu so zelo aktivni na področju varstva človekovih pravic, varstva okolja. Ogromno nas dela v nevladnih organizacijah, ki verjamemo, da je javno dobro in naš skupni interes tisto, za kar se je res vredno boriti. In to me navdihuje. Kaj pa počnete v prostem času? Kako predelujete težke primere, s katerimi se srečujete pri svojem delu? Rada sem doma. Delam čist preproste stvari, tudi na primer pečemo buhtle z otroci, rada plešem, predvsem pa se zelo, zelo rada družim z mnogimi prijateljicami in prijatelji in sorodniki. In to me predvsem napolni z novo energijo. Zvečer počasih spijem kakšen gin tonik, tudi to pomaga. Kaj pa imajo skupnega ples in pravo? Predvsem formo. Ker morda se pravo ne zdi kreativno, ampak je znotraj forme, ki jo dopušča, smo lahko tudi pravniki, lahko kreativni. Tako je tudi ples, ima neko svojo osnovno formo, ampak mnogo, mnogo kreativnosti. Omenili ste, da so vam zelo pomembni odnosi. Kaj mislite, da je problem odnosov v družbi danes? Zakaj smo tako sovražno naperjeni drug proti drugemu, tako odtujeni drug od drugega? Mislim, da je odtujenost tista prava beseda in razdvajana seveda tudi sodobna tehnologija. Druženje preko telefona ni tisto, ki ga človek potrebuje za to, da začuti toplino, začuti bližino, da se lahko iskreno z nekom pogovori. Tako da v bistvu veliko polagam na to, da se ustvarjajo odnosi. Odtujenost pa torej premagujemo z veliko druženja in z veliko sočutja. In še za konec, lahko dokončate stavek. Pravica za vas je? Pravica za me je dostojno življenje, pravica za me je skrb za druge, pravica za me je pomen univerzalnosti, to, da smo vsi v tem istem svetu in skrbimo en za drugega. Najlepša hvala in veliko uspehov še naprej ter hvala, da se borite za pravičnejšo družbo. Hvala vam.